Ja vse sem se. Kaj se grete? Ha? Kaj se grete? Se tu nadivjamo. Kaj nadivjate? Jaz ne. Jaz še tu ne več kot 10 nisem pelo. Pa mi nate rekli, da sem se. Prisežem. Jaz se tu več kot 10 še nisem pelo življenje. Jaz sem soboto tule pelo. Jaz ne. Trije so bili. Jaz ne. Na delo pa fundelek sem vozil. Tako da jaz nisem bil pa tu ne. So bili trije. Ne. Pa še zadnji so se vozili po zadnjih kolesi tudi. Jaz se spomnim znam po zadnji pelo. Kdo se vozi? Te bo vej, kdo se vozi? Kaj ti jaz vem? Zdaj nijem jaz sedim. Kaj se 100 tule v Lapori? Koga? Kaj se 100 motoristov tule? Nisem jaz z Laporja. Kaj se 100 komado, a pa še več? Ne. Dobro veš, kdo so. Kak ne vem? Nekaj vas vidim še tule. Ni 5 km, ni 50 km, jasno? Ne pač, tudi jaz. Enkrat še, pa pa to, pa policija. Jasno? Zmejeno. Zmejeno, pa vse se lahko lepo zmenimo, ne? Ali kaj? Kaj treba, na silo? Otroka je strah po cesti hodit. Nijem takega. Takega imam, pa je strah hodit po cesti. Zastopim, zato se... Kaj sliši v goši. Lek nekaj, samo povem. Zato se 10 na uro pelam tukaj, ej, da so otroki tu. Tako ste rekel. Prvič že lopata, potem pa policija, takoj zadi. Vrede, zmejeno. Adio.